Tematika Krekovega dela na področju izobraževanja je bila večkrat že obravnavana in dotaknili so se jo tudi prejšnji govorniki. Pogledal sem, kaj piše učiteljski tovariš o prelomnem letu 1875, ki je zaznamoval družino učitelja v Komendi pri Kamniku in zaznamoval tudi nadaljnje življenje njegovega sina Janeza. V njihovi družini Krekov oče ni bil edini učitelj, tudi njegov brat Martin, ki mu še stoji spomenik v Smledniku, kateremu je 1888. Prispeval tudi njegov nečak Janez. Tudi ta je bil učitelj. Odnos Kreka z dijaki, tule lahko začnemo te stike z mladino slediti, ko pride v Ljubljano za stolnega vikarja. Njegovi stiki se končajo precej odmevno z njegovim člankom, ki po procesu na disciplinskem procesu na gimnaziji v Ljubljani zoper dijake, obsojenih je bilo 7 liberalnih in 7 in 14 katoliških. Takrat napiše v Slovencu dolg uvodnik, kjer razmišlja o tem in pravi, če kdo zasluži kazen, da se je ukvarjal z dijaki, potem je to gotovo on sam. Gre za aktivnosti, ko so se petošolci zbirali pri njemu, pa še kakšni starejši ali mlajši, na predavanjih, spodbudah k pisanju, naredili so 2 izleta, vendar se je kljub zelo resnemu koncu tega sodelovanja Krekov interes za dijake nadaljeval še naprej. Kot piše liberalna stran, ko je Krek leta 17 še živel in hvali njegovo usmerjenost k katoliškemu dijaštvu, kakor lahko vidite gor, sledi študentom tako na Dunaju, kakor v Zarjanom v Gracu in z socialnimi tečaji na Šentjoštu nad Kranjem. Veliko je bilo tega osebnih stikov, da je kdo od dijakov, študentov, kam spremljal, se pravi, z zgledom in besedom. Največja pa je Krekova dejavnost na področju izobraževanja z društvi in zadrugami. To mu je bilo ljudsko izobraževanje, mu je bilo ena od glavnih usmeritev in preko mreže izobraževalnih društev in telovadnega orla je prispeval k marsičem. Kot pravi Abram, našemu ljudstvu je odprl širni svet svojo učenostjo in zanimanjem za vse javno življenje. Slovenska trgovška šola in zadružna šola, stavba še stoji, lokal Bakhus je bil včasih, danes ne vem, kjer je točen. Gre za polletne tečaje, ki potekajo od leta 1908. Gre za gospodinsko šolo na drugi lokaciji in za vrsto gospodinskih tečajev po deželi, ter pa njegovo versko izobraževalno
delo z zgodbami svetega pisma, ki pa so tudi prispevek literarni in kulturni vzgoji Slovencev. O šoli in gospodarskem napredku piše Krek, ko se udeleži, govori Krek, ko se udeleži zbora Slomškove zveze in izhaja iz socialne strani človeka kot socialnega bitja, to se pravi njegova, ta gospodarska družbena dejavnost naj bi se videla tudi pri šolskem delu, ki naj vodi k računovodstvu, recimo konkretno računski pouk in spodbuda k delu. Krekov pedagoški nazor nam je odkril Vinko Brugman, ki je začenjal v času razpravo Krek pedagog, ja kakšen pedagog pa je bil in utemeljuje, da vsakdo, kdor dela kulturno in zlasti socialno, vrši važno pedagoško delo in na to iz Krekovih spisov utemeljuje, izhaja iz katoliškega pogleda na svet, temelj družina in pa dolžnost do naroda, predvsem dolžnost izobraženstva pri delu za izobrazbo naroda. Eno od stvari, ki se vlečejo v liberalno-katoliškem tisku, je odziv menda Krekov na članek, v katerem so v učiteljskem tovarišu komentirali avstrijski katoliški shod v Salzburgu 1896. Članek je naslovljen z mostom za osle in ta očitek, da je nekdanji učiteljev sin tako grdo primerjal učiteljstvo, se vleče na to skozi praktično vsa leta. Ko z Dunaja pošlejo trije poslanci, med njimi Krek, telegramski pozdrav zborovanju podružnice Slomškove zveze, se pravi katoliškega združenja, in omenjajo nasprotniki, ki lajajo za plotom, ugrizniti itak več ne morejo, gre za leto 10 po tej spremembi volilne zakonodaje in tudi oblasti. Seveda, tule noben pes ni omenjen, ampak očitki o tej prispodobi pa se vlečejo ves čas. Tako da najdemo v učiteljskem tisku občasno komentarje, kakor vidimo tega o razbojniško razpoloženem filozofu. Leta 12, skratka, osnovna tema so učiteljske plače, vedno preniske in ob tem pa ravnanje poslancev Slovenske ljudske stranke. Zanimivo pa je, da liberalna stran, seveda, ko Krek umre, govori vse lepo o njem in tema Krekovega pogreba je ena od zelo opaznih v tako v katoliškem kot v liberalnem tisku, kajti to je bila res velika manifestacija. Manifestacija jugoslovanstva, kot so predstavili, in zelo jasno povejo, šel je od nas moč dela, prerok srečnejše bodočnosti. Vendar lahko rečemo, da so na liberalni strani, še ko je Krek živel, o njem pisali zelo lepo. Sicer razlog je bila zatajena 50-letnica Krekovega rojstva. Malo zatem so njegovi sodelavci pripravili v samozaložbi zanimivo brošuro, v kateri so se ozrli na Krekovo življenje in delovanje na vseh popriščih prosvete. Vendar so ob tem tudi pisali, verjetno v liberalnem tisku, verjetno je bil to dimnik, priznati moramo, da
tudi nihče od Krekovih nasprotnikov ne more zanikati, da je Krek neumoran in ustrajen delavc, da je bil pri svojem velikanskem delu nesebičen in da mu je slovensko ljudstvo hvaležno in za probudo slovenskega naroda tudi mi, napredni slovenski učitelji, Kreku priznavamo velike zasluge. Da sklenem z manj znanimi spomini na Kreka, tale stoji v veži Zadružne banke v Ljubljani, vendar je težje dostopen, to bi bilo malo za popularizirati. Tudi včeraj smo se pogovarjali, Krekova vila, menda v lastništvu mestne občine Ljubljanske, še stoji na prisojni 8 na vogalu z Njegoševo in od Kreka nimamo veliko ohranjenega. Bi to lahko bil Krekov muzej Majniške deklaracije? Spomini so pa seveda ohranjeni na šolskem področju z nekdanjim poimenovanjem Višje gospodinske šole, cel historiat od leta 13 pri Uršulinkah in na to mariborske šolske sestre, tu, kjer je zdaj bolnica Petra Držaja in pa seveda na drugem koncu Slovenije Vojnik se je od leta 35, šola tankašna je bila poimenovana po Janezu evangelistu Kreku in v šolskem izvestju so izpostavili dva citata. Eden poziv k delu, drugi k delu za jugoslovansko domovino. Krekov spomin seveda ohranjajo učbeniki in vidimo lahko, da ta spomin ni tako majhen, tako v tekstu kot v sliki. Krek je bil prisoten in je prisoten v naših učbenikih. Seveda pa, kakšno pa bo sodobno izobraževanje in informiranje o pomenu Kreka in njegovega dela, pa je odvisno od nas. Hvala lepa.